Komra si je zima, ne? Jaz bi šel ful na motore. Vse bi dolgo, da bi šel zdaj, sam da bi šel nekam voziti. Ma ja, ta butasta korona, imamo vse zaprt, nikamor ne moramo iti. Ful brez veze, res, sam na motor bi šel. Ej, kaj mu je nekaj žepa padal? Denarnice, zgubil jo je. Koga pa je? Noter piše, da je od Mateja Markoviča. Glej. Prej se je hodil, pa je mim prišel. Kje pa misliš, neče, da bi ga nekdo... Poiskati. Ja. A ni to on? Ja, pa res ja. Lej sta kar dva Mateja. Živjo, a si ti denarnic zgubil? Ja, pa sem res, ej. A nisi prej... Kje sem našel? Na tleh, samo nisi prej peš prišel, ne pa na kolesu. Ja, več nas je več. Aaa, vse jasno. Evo, zvoli ti, jo vračam. Hvala ti, Frank. Ajde. Dio. Ja. Matej, živjo. Lepo pozdrav. Znamo te najbolj po dobrodelni organizaciji Nevarljiva, ampak si tudi zelo uspešen športnik. Kako je v bistvu do tega prišel? Je v bistvu do Nevarljiva pa je prišlo čisto slučajno. Ne? Se pravi, da sem nekje začutil tisto klic, potem, da lahko drugim pomagam, da sem dobil primerno priložnost, da lahko pomagam. Takrat se je v bistvu potem se spontano začel odvijati, da smo vidjeli čudovito zgodbo. Kar se tiče športa, je pa bom rekel, da sem star 45 let, se pravi sem nekje že 42 let v športu. In šport je bil zmer del mene in potem je bil samo vprašanje časa, kdaj bom mogoče prestopil pa v te ekstremne vode. Zakaj ravno triatlon, zakaj ni samo en šport? Zato, ker sem tudi jaz sam po sebi, me zanima veliko stvari. Ne želim se specializirati za eno stvar, veliko stvari me zanima tukaj v športu, veliko športov sem treneril, veliko sem se preizkušil, tudi to mi je bil en tak izziv, kjer lahko mogoče pokažem svojo širino na področju športa in kjer dejansko na nek način, če se malo navežem na rezultate, sem tudi potem dosegal rezultate, lik zaradi tega, ker mogoče nisem bil najboljši v posamezni disciplini, sem bil pa dost dober v vseh treh disciplinah skupaj. Kako se pa v bistvu pripraviš na vse to, glavo, fizično, kaj je v bistvu najbolj pomembno pri triatlonu? Ja, kot prvo za mojo disciplino, ne, ekstremni triatlon je seveda neka baza. Ne, jaz temu rečem baza, to pomeni, da sem se jaz toliko in toliko let prej, 10 let ukvarjal z različnimi športi, da sem bil skozi fizično pripravljen. Moram pa reči, da je v bistvu te moje disciplini kar 80% sama glava. Ker je zadeva tako dolga, tako kompleksna, toliko enih faz je, napora, kriz, ne vem, če je se vse, da če nimaš glava razpucana, če si res 100% možniš priljeti v cilj, ne boš prišel čez cilj, ne glede na to, koliko si dobro fizično pripravljen. Kako se pa sploh pripravite fizično, pa predvsem tudi psihično na tako dolgo tekmo, kot je recimo Ironman? V bistvu, kot prvo si moraš nekaj želeti. Ne? To je prva stvar, kot drugo moraš vedeti, da boš se ta cilj garal, da se boš marsikaj že pred štartaš, ne, je ogromno enega odrekanja, ne, so treningi zelo, zelo zgodaj zjutraj, pozem po noč, glede na to, da imam mesto pet otroka, ne, pa služba in vse ostale zadeve, je treba to zelo ukomponirati noter, ne, ampak če je želja, potem tudi pride do cilja. Ne. Fizično pa enostavno trening, seveda na tak način, da ne ogroziš ostale segmente v življenju, ne, se pravi, da ne daš na stran, ne vem, družine, da ne daš na stran služba, moraš pač poleg družine pa poleg službe najde čas, najde motivacijo za to, da narediš en trening. A ste že kdaj med tekmo, ker vemo, da je to brutalno, a ste že kdaj skupaj padli? Ne, v bistvu skupaj nisem padel, ker v bistvu niso tako taki napori, no, kot kar bom rekel, ekstremno visoki, ne, intenzivnostno. Ne. Se je pa marsikaj zgodilo, recimo, ne vem, sem že, kar je zelo redek pojav sicer, ampak se je že zgodilo, da sem sam sebe videl iz druge dimenzije, kako recimo kolesarima, ne, ko je enostavno, recimo, vem, da enkrat so me spremljali z monitori,
in je moj srčni utrip recimo padel na 80 udarcev na minuto, ne glede na to, da sem se takrat uspenil en hud hrip. Seveda pa so pa vse ostale zadeve take, kot recimo, da ne čuteš več rok, da ne čuteš več riti recimo na kolesu. Tisoč in enih stvari, no. Marsikaj sem v bistvu opisal tudi v svoji knjigi, ne moja pot, tako da če bo koga zanimal res tisk, kaj se lahko preživlja človek in v glavi in kaj telo prenaša, se lahko prebera. Kaj pa ste vam zbila, kdaj kakšna taka zanimiva prigoda, ki niste pozabili? Teh prigod je bilo v teh mojih športnih poteh zelo veliko. Recimo, za zanimivost, ne povem, enkrat smo bilo evropsko prvenstvo v dvojnem Ironmanu, smo bili v Avstriji, bilo je 3 stopinje po noči, veter je pihl, dež je padel, enostavno nisem čutil nog rok, nič nisem čutil. In pred mano je kolega Šved padel, si zlomil ključenco in jaz sem bil tako na tleh takrat v tistem trenutku, da sem se želel biti na njegovem mestu, ker sem vedel, da če bi jaz tam, bi lahko predčasno končal tekmo pa šel po tuš. Tako da milijon takih stvari se ti zgodi na eni taki tekmi, že na taki tekmi. Koliko si pa največ prekolesaril, pretekel, preplaval, a bi si želel še več? Ja, v bistvu to je zdaj največja razdalja, ki sem jo naredil, sem eden izmed stotih na svetu, je 10-kratni Ironman, kjer smo mogli 38 km preplavati, 1800 km prekolesati, na koncu 422 km odteč. Seveda, želja moja še zmeraj je 20-kratni Ironman, to pomeni še enkrat toliko, kot sem zdaj povedal. Je pa to seveda spet malo problem tega, ki najde čas, ker taka zadeva pa traja že 3 tedne, ki najde čas, seveda tudi neke finance in vse ostalo, kar je povezan. Ker moram povedati tukaj, da ne gledam to, koliko mi to veliko pomeni, še zmer ni to moja prioriteta v življenju. Prva je družina, potem je posel in vse ostale zadeve, šele potem pride šport, ne gledam to, koliko si želiš. Koliko časa pa je trajal ta 10-kratni Ironman? 10-kratni Ironman sem jaz naredil v 10 dneh. Bom rekel, potencijal je, recimo, da bi ga naredil v 8 dneh, ampak žal tisto leto so se stvari tako obračale, da moram reči, da sem v celem letu treniral manj, kakor sem mogel potem narediti, se pravi, manj kilometrov sem preplavil pa prekolesaril, kakor sem mogel potem na tekmi. Tako da je bil moj edini cilj, da pridem do konca, da pretrgam tist ciljni trak in pač mi je uspelo 10 dni. Čem pa v bistvu tekmujete, v kakšnih načinih? Zadnje leto v bistvu uporabljam tekaško znamko Ridelite, se pravim za tekstil in za obutev. Tale moj kolok je staral sicer že 10 let, 10 let starim sedežem in z vsemi ročkami. Je točno tako, kot je bilo, zato ker sem ga navajen, zato ker sva postala eno. Pri plavanju imam pa normalno orgel v obleku. Kako jeste, če spremljate? Kar se tiče hrane, uporabljam v bistvu čimpanze prehrano vegansko. Je pa to v omejenih količinah, ker na teh ekstremnih preizkušnjah je dejansko potrebno jesti to imenovanje junk food. Karkoli ti srce poželi, od hamburgerjev, sladoleda, pic, vsega skupaj, ker poraba kalorije je velika in če bi recimo se preveč osredotočil samo na neke pripravljene zadeve, recimo na kakšne gele, ki jih poznajo ljudje, bi hitro zadevo končal, ker enostavno 10 dni ne bi mogel tega jesti. Kaj pa je vaš največji uspeh? Večina ljudi je veselih samo, če prije čez cilj. Ja, jaz mislim zmer, da si mora vsak postaviti visoke cilje, ker visoki cilji te pol peljajo naprej, te premikajo tvoje meje. Seveda pa mora biti cilj na nek način tudi realen. Zdaj, jaz imam lahko še tako veliko željo, pa na državnem prvenstvu v šprint triatlonu ne morem pridati med 30. Zato, ker je zato potrebno nekaj drugega. Zato moraš imeti motor, zato moraš specifično trenirati. Lahko se pa
pride do tistih ciljev, ki si jih želiš in ki so ti, ki so visoki, kako sem prej rekel, in istočasno še ne dosegljivi. Kaj pa razmišljate med samo tekmo, kako boste prišli na cilj ali točno v tistem trenutku, ko se dogaja? V bistvu, čim manj moraš razmišljati o sami tekmi. Ponavadi jaz na teh tekmah dolgih razmišljam, kaj sem počel v preteklosti, ne vem, kaj vse bi bilo, če bi bilo drugače. Zmeraj si na sami tekmi že postavljam neke nove cilje, recimo na področju športa ali pa kjerkoli na področju življenja. In malo analiziram to, si pišem določene scenarije. Je pa seveda res, ne moreš čisto odmisliti, tako da načeloma je pot taka, da ko začneš plavati, kmalo po začetku plavanja že razmišljaš, ko bo fajn, ko bom šel na kolo. Ne? In ko prideš na kolo, ti je hiter žal, da še ne plavaš, zato ker je kolo še težje. Ne? Ampak nekako se osredotočiš na to, sej bo konc kolesarjenja, pa bom na koncu čakal sam še tek in ko prideš na tek, je spet žal, da nisi spet na kolesu. Tudi je ena taka mešanica različnih čustev, različnega razmišljanja. Kateri od teh treh športov vam je pa najtežji, kateri vam so najbolj pri srcu? Kolesarjenje, plavanje? Najtežji je načeloma tek. Kot prvo zaradi tega, ker si že utrujen, kot drugo je pa v bistvu sila na telo največja. Ne? Ampak meni je še zmer najljubše plavanje, zaradi tega, ker imam to plavanje prirejeno, imam nek poseben stik z vodo. Ne? Ne rabim veliko trenirati, pa lahko preplavim res dolge razdalje. Ampak najmanj imam pa rad, oziroma najmanj se pa veselim samega kolesarjenja, lik zaradi tega, ker za kolo potrebuješ največ časa za trenirati in tega jaz nimam in bom rekel, da če kje trpim bolj na kolesu, kot kar kje drugim. Kakšen pa je vaš recept kar močan, da se prilezi vsem? Je tako, ko si že parkrat rekel, nekaj se moraš želeti, pa to ni samo v športu, to je povsod v življenju, v poslu, kjerkoli, konc koncev, tudi v ljubezni. Nekaj si moraš želeti, za nekaj moraš pripravljen biti garat, nič ne pride iz danes na jutro, za vse je potreben čas, potrpežljivost, vera vase, seveda neka motivacija. In ko vse skupaj nekako vključeš, vidiš, da dejansko je čisto preprosto, ker treba se zavedati, da smo srečni, smo v enem tistem promilu, procentu ljudi na svetu, ki imamo možnost to zadevo delati, marsikdo tega nimamo, te možnosti nima. In jaz sem hvaležen za tega, da sploh lahko, recimo, stojim na štartu, če pa prijem na cilje, pa sploh lepo. Kdaj se vam pa porodila ideja o dobrodelnosti? V bistvu se je začel, mislim, da 2010, ko sem videl na Facebooku objavo, da se zbirajo zamaške in takrat sem začel iznotraj Slovenske vojske zbirati zamaške. Potem videl, da lahko naredim še kaj več in takrat sem imel možnost in sem potem z pomnjem Slovenske vojske hodil po celi Sloveniji zbiral te zamaške, se povezal z določenimi ljudmi in potem takrat sem že bil v bistvu v ekstremnem triatlonu. Sem rekel, da bi naredil mogoče še kaj več in sem naredil takrat, oziroma smo naredili, ker smo ekipa, prvi humanitarni, petkratni dobrodelni Ironman po Sloveniji in od takrat naprej so se potem odprla vrata, ker spoznal sem ogromno isto mislečih ljudi, imamo ogromno podpornikov, ker Slovenija je fenomen, kar se tiče dobrodelnosti in potem, ko se te enkrat odprejo ena vrata, se ti druga, tretja in danes smo tukaj, ker smo. Komu in kako pa vse pomagate? V bistvu pomagamo na tak način, da imamo, v bistvu zdaj smo sicer zbiranje za maško dali malo na stran, ker enostavno nimamo več časa, organiziramo humanitarne prireditve, kar je Rutin Tek, 10 krogov za 10 nasmehov, Srce Slovenije. Pomagamo pa v bistvu vsem tistim, ki dejansko se obrnejo na nas ali pa ki preko raznih institucij, kot so Zveza prijateljev mladine, Rdeči križ in podobni, rabijo sredstva za pomoč tistim ljudem, ki so trenutno v največjih stiskah. Tako da nažalost tega ne manjka, nažalost je zmer manj denarja, kot ga ljudje potrebujejo, ampak mi se trudimo in konc koncev, kar jaz mislim, da je zelo pomembno, tudi širimo sporočilo po Sloveniji. Da je v bistvu na konc življenja vredno sam tisto, kaj si dobrega naredil za druge. Kako pa lahko mi mladi, da se pomagamo tudi oziroma ljudem, ki to potrebujejo?
enkratno vprašanje me veseli, da si ga postavil. V bistvu že samim zgledom, ne? Že samim zgledom do ostalih vrstnikov. Ne? To, da imate to empatijo, da imate sočutje, ki mislim, da je najbolj pomembna vrednota, kar jih obstaja. Ne? Pa tukaj ne gre samo za sredstva, ne gre samo za denar, ne gre za konc koncev za toplo besedo, prijatelj v stiski, za prijateljski objem, za to, da nekomu pomagaš čez cesto. To so taka drobna dejanja, ki na koncu se števajo, ne? In konc koncev vrstniki to opazijo, poskušajo tudi oni to narediti. Ne? Da poskušate vrstnikom povedati, koliko je fajn občutek, koliko je poseben občutek, ko nekomu pomagaš. Ne? Potem se nastavno začne, tudi pri vas, se začnejo vrata odpirati in en, dve, tri ste na neki poziciji, kjer lahko naredite še nekaj velike. Hvala, da ste bili z nami in gost do naših drugih sedmih. Hvala vama za povabilo in bilo vesel. Hvala enako.